Ljubimec iz Afrike s krokodiljo kožo je 4 leta čakal. Nevesta ima še zdaj svojo lilijo v rokah. Drugi ljubimec, človek z lakastimi čevlji, pa je ne da. Nevesta ima še zmerom svojo lilijo v rokah. Ne ve, na katero stran bi šla. Gospod oče, zdaj so že 4 leta, odkar je pogrešan. Zdaj ga ne bo več nazaj. Časi pa so prekleto negotovi. Vsak moški je naravnost zlata vreden. Gospa mati. Gospa mati. Tako dober človek je bil skoraj otrok. Ja, ampak zdaj je že zgnil. In če se vrne? Iz nebes se nobeno ne vrne. Ja, pri vseh nebeških angelih Ana pošla v vodo. Ti pa povej dejavši, da sem jesit, da bodo zatrobili poročno koračnico in da bo murk njen ženik. Hej, bil je dober človek, ampak zdaj je pač mrtev. Zdaj bo murk. Pa je sposoben človek, ki bo še daleč prišel. Če si pravi moški, se že prereš. Samo komolce treba imeti, pa dobro podkovane čevlje treba imeti. Pa pravi obraz, se prav nič, oziraz na vzdol. Tudi sam sem prišel spodaj, kurir, mehanična delavnica, tule majten trik, tamle majten trik, tu se malo naučiš, tamle spet malo. Vsa naša domovina se tako posteva, ne z rokavicami na rokah, ampak s trdim telo. Enega mrliča ne maram med nama v postelji, ob sebi ne bom trpel nikoga drugega. Po najmi poroki, obrav toliko živ, kot po lastnem pogrebu staviva, stavim na otroka. Že ljubiš, Ana? Ne hočeš zaradi njega poslati proč. Ja, fino oblekujemo na sebi. Ja, tako to je. Kaljenje hišnega reda, vrzite ga ven, lepo prosim. No, govoriti bom, da se ne o to pravico ima. Nimate nič srca, 4 leta je bil v vojsk. Andreas? Ti niso požarle ribe. Živela revolucija! Dol z anarhijo! Zaprite gobce! Možda no! Jaz gledam domov! Jutrni zrak škoduje jajčnikom!